Dobar dan, ponovno lep pozdrav. Tako kot smo napovedali, bi tudi danes, zdaj ob 17. uri, predstavili zadnji razvoj dogodkov na ozemlju Republike Slovenije in po svetu. Prva stvar, ki jo želim predstaviti, je dejstvo, da je vladi Republike Slovenije po daljših diplomatskih prizadevanjih uspel dogovor z Republiko Srbijo o vračanju okoli 400 njihovih državljanov, ki se trenutno nahajajo v Sloveniji, vračamo jih domov v Srbijo. Gre za državljane, ki so se vračali v Srbijo iz Skandinavije, iz Beneluksa, Nemčije, Češke, Slovaške, Avstrije in nimajo stalnega ali začasnega prebivališča v Sloveniji. V Sloveniji so obtičali potem, ko je Srbija kot del ukrepov za zajezitev širjenja virusa COVID-19 za vse državljane zaprla svoje meje. Tudi za državljane lastne države, ki so se iz tujine vračali domov. Nekateri od njih so v Sloveniji že 5 dni in res je bil potreben izjemen napor, da smo dosegli dogovor med Slovenijo, Hrvaško in Srbijo za oblikovanje humanitarnih konvojev. Prvi konvoj srbskih državljanov, ki čakajo na vrnitev domov, bo v policijskem spremstvu krenil v Srbijo še danes. Kdaj točno se bo konvoj premaknil, vam v tem trenutku ne morem točno napovedati. O vračanju Srbov v konvojih skozi Slovenijo in Hrvaško do Srbije so se dogovorili predsednik vlade Janez Janša, hrvaški predsednik vlade Andrej Plenković in predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Po predstavitvi obsežnega svežnja ukrepov za blaženje posledic epidemije, vlada Republike Slovenije nadaljuje s sprejemanjem ukrepov namenjenih zajezitvi bolezni. V skladu in z današnjim dnevnim redom na seji vlade, ki se bo začela ob 18. uri in v dogovoru z ministrom za notranje zadeve Alešem Hojsem, želim danes tukaj sporočiti, da je predsednik vlade podpisal odlok o določitvi pogojev vstopa v Republiko Slovenijo iz Republike Avstrije. Odlok po vzoru ukrepov, ki smo jih že uvedli na meji z Republiko Italijo, vzpostavlja ponovno 13 kontrolnih točk na cestnih povezavah. Te kontrolne točke so nekdanji mejni prehodi Gornja Radgona, Kuzma, Holmec, Karavanke, Juri, Vič, Ljubelj, Trate, Radle, Gederovci, Šentilj, avtocesta, Šentilj magistrala in Korensko sedlo. Kot veste, vlakovni potniški promet med Republiko Avstrijo in Republiko Slovenijo ni aktiven, se ne izvaja. Vstop v Republiko Slovenijo se po tem odloku dovoli tujcu z dokazilom o negativnem izvidu na novi koronavirus, ki ni starejši od 3 dni, oziroma tujcu s telesno temperaturo nižjo od 37,5 stopinj Celzija in brez jasnih znakov okužbe zgornjih dihal. Govorimo o konvojih, o tranzitu čez Republiko Slovenijo. Vstop se dovoli državljanu Republike Slovenije in osebi stalnim in začasnim prebivališčem v Republiki Sloveniji. Odlok pa se ne uporablja za dvolastnike, ki imajo svoja zemljišča na obeh straneh meje in opravljajo kmetijsko-poljedelska dela za čezmejne migrante, tovorni promet, potnike intervencijskih, ambulantnih in reševalnih vozil ter za tranzit izvan v obliki organiziranih humanitarnih konvojev. Tranzit oseb, za katere se predvideva, da zaradi ukrepov sosednjih držav ne bodo mogli zapustiti ozemlja Republike Slovenije, se ne dovoli. Odlok bo začel veljati 25. marca ob 00:00, se pravi danes o polnoči. Tretja točka, o kateri želim nekaj spregovoriti, je dejstvo, da še naprej intenzivno potekajo aktivnosti za repatriacijo
naših državljanov, ki so še ostali po svetu. Operacije, ki so v teku, se bodo intenzivno načrtovale tudi v naslednjih dneh. Danes poteka repatriacija iz Filipinov 4 državljanov, jutri iz Tajske 43 državljanov in iz Vietnama 7 državljanov, pojutrišnjem pa še iz Španije za 40 državljanov. Iz teh razlogov ponovno pozivamo državljane, ki si skušajo čim prej urediti prevoz po poteh, kjer je to še mogoče v lastni režiji, oziroma kontaktirajo Ministrstvo za zunanje zadeve, kjer te možnosti več ni. Zdaj, na spodbudna vest iz Evropske unije, danes je potekala videokonferenca, na kateri je sodeloval iz našega Ministrstva za zunanje zadeve državni sekretar Gašper Dovžan v formatu Sveta za splošne zadeve Evropske unije. Evropski ministri so soglasno potrdili oziroma dosegli dogovor za začetek postopka pogajanj Severne Makedonije in Albanije za vstop v Evropsko unijo. Slovenija današnjo odločitev pozdravlja, ker daje jasno politično zavezo za evropsko perspektivo držav v regiji Zahodnega Balkana in ne nazadnje tudi Evropske unije celotni regiji. Formalna odločitev bo sprejeta v pisnem postopku in je osnova za formalen začetek pogajanj. V nadaljevanju bomo o delovanju Evropske unije in njenih prizadevanjih spregovorili še več, ampak tisto, kar se mi zdi v tem trenutku resnično pomembno, je, da kljub širjenju bolezni in kljub temu, da se organi Evropske unije ne sestajajo, obstoji zaveza in odgovornost, da se na proces širitve Evropske unije tudi v takih razmerah ne pozablja in je to zagotovo tudi velika spodbuda za obe državi, da zase za začetek pristopnih pogajanj, za uspešno pot proti in v Evropsko unijo naredijo čim več v najkrajšem možnem času. Ob koncu ne moremo mimo vesti iz Japonske, ki je že zaokrožila po svetu olimpijske igre, poletne olimpijske igre, ki bi morali biti letos poleti v Tokiju, so prestavljene, vendar največ za eno leto. Gre za zelo odgovorno odločitev Japonske, ki naj bo dodatna spodbuda za odgovornost nas vseh.